radio študent pride za to, ker pa... Meni, jaz sem presenečen nad bojkotom, kajti tu so bili trije predsedniki, potem so prediskutirali vse tri predsednike. Ja. Drugo pa je, to je tako, da bi mi, ko se poslanci spremo in spoloniziramo, če se po tistem polemiki ni bi menzi skri skupna kava ali pa skupaj spili kozarca, tako ja. Nad tem takim stanjem razmišljanja sem malo razočaran in presenečen. Dobro, če gremo malo na lažje teme, se je vse en radio študent odreživ v velikem številu, mislim, da nas je okrog 15 tukaj. Ja, normalno, da je to prvič je družaben dogodek, kjer ste verjetno po poprečni starosti najmlajši, imate najboljše dispozicije, da to zdržite. To definitivno. Pa imamo tudi neke pijane punce sabo, to ne vem, če ste videli. Ne, jih ne poznam vaših novinarjih, tako da ne vem, pa nisem kakve zelo pijane še videl, pa ne pijanega. Tako, ampak za mlade novinarje je to vsekakor tudi priložnost na navezovanje stikov, pospoznavanja in tako z novinarji kot s politike. To je sigurno, pa tudi res, da mladi, ko pride sem, lahko občutijo, kako živijo bogati in slavni. Novinarji, mislite? Ja, ko pridejo mladi novinarji sem... Kako živijo bogati in slavni novinarji? Jo, to... Ne, bogati in slavni, pač bogati in slavni ljudje, ki jih tukaj vidimo. Ja, mislim, zdaj, če hočejo videti, kak bogati, potem je, mislim, da je še kakšno drugo druženje, džetseta, bilo bolj primerno. Še, ampak delno tudi to, recimo, da kaj, sem... Veste, politiki pa poslanci smo tabuljši plačani je nekje na 22 tisoč v Sloveniji, 22 tisoč služb je bolje plačani. Jaz mislim, da kar je moj kolega poskušal reči, glede teh bogatih in slavnih, ne, nanašal se je na to, ker sva midva prej se pogovarjala od zone, ko sva kadila cigaret, ne, da dva cigareta, ne, nisva kadila jointa ali pa kaj. Ni bil joint, to garanteramo. Da pač recimo zaradi tega sva prišla na idejo bogati in slavni, ker smo videli tukaj v glavnem predstavnike teh žute štampe, bomo rekli, ne? Tako pop info ali kaj že tista, ne? In te fore. Ne? To ni neko zadoščenje takemu protokolarnemu dogodku, kakor je sprejem treh predsednikov, oziroma sprejem, se pravi čujem, urednikov in novinarjev pri treh predsednikih. No, jaz sem tudi videl urednike, odgovorne urednike, direktorje teh najvplivnejših medijskih hiš tukaj, tako da potem Blati ne bi mogel reči, da so v večini rumeni tisti, prav seveda vseh ne poznam. Mogoče najbolj aktivni, ajde, recimo. Mogoče, ker je to tudi del njihovega žanra, da take dogodke pokrivajo. Ne? Ja, mogoče se jaz sem prej mislil, ko sem neko nebogati in slavni, seveda nisem tu mislil najbogatejše elite, ampak ima pa človek priložnost, da vstopi sem recimo brezplačno, ne glede na to, kaj je, kar recimo neke druge dogodke, kjer so recimo temu še bolj bogati ljudje, te možnosti nima. Ne, gotovo je to neki izbor ljudi, ki imajo tudi neko vpliv v Sloveniji, prav gotovo in za novinarje, jaz ne vidim boljše priložnosti, kot se tole druženje, prav z tega pa je to se tke od človeške vezi tudi na ta način. Ne? Tu se tudi spoznava, da politiki nismo tako grozni, kot si nekateri predstavljajo, pa tudi novinari ste manj grozni, kot si nekateri predstavljajo. Mimo grede, ko smo prišli vas intervjuvati, so mislili, jo, kaj se bomo slišali, a ga vprašava to, a ga ne vprašava to vas. Ne? Ja. Ko smo šla z tega intervjua, so si mislili na taj Rovšek je res cool. A je treba prestopiti to mejo spoznavanja, med tem, da smo nekako vsi ljudje, ki upravljamo nekako svoje funkcije. Mislite, da šele potem se sprosti? Seveda, na osebni ravni. Ja, pri meni tega zavore ni, jaz se vsakim človekom korektno pogovarjam taki, ki je pač korektno. Te barijere nimam, ne? Tako da... Ti ne rabi biti slaven in bogat, priznan novinar, da... Ne, niti slučajno, ne. Zdaj, če bi imel pa kakšne posebne popadke, tisto pa drugo. Evo, sam še za konc, gospod Jerovšek, bi vprašal to, ko smo prišli k vam, sem videl, da se tam imeli šnops, kar priznam proti koncu, ko smo delali intervju, me je zamikalo, da bi vam rekel za en kozarček, pa nisem hotel, to imate verjetno za pogostitev kakih tujih gostov. Ne za pogostitev, tisto jaz, kar imam goste, tako lahko preko protokola, če jih peljem,
ampak tam imam... za malce. Za poplak. Ampak te dobim časi, kako šlašo, kako kolega prinese poslanec, pa tam odloži, pa potem seveda kakve priložnosti. Tudi spije, tudi kak 0,3 spijemo. Vse tudi mi imamo v redakciji skozi neko alkohol, pa vse se spodobi, da neki imaš na zalog. Ja, da se postreže ljudi. Pa kako vinček, pa to normalno, sploh pa ste bil v tem predbožičnem času, ne, tako da, če ne bi tega bilo, tako da bi bil nenormalni Slovenci. Ne. Ja, gospod Jerošek, CD je obljubljen, razen ja, če ne bi ti ne, štiri. Ne, je obljubljen CD, upam, da ste lahko povedali še, če ste uživali v intervjuju. Zadnjič, ja, jaz sem zelo užival, in jaz osebno imam rad provokativna vprašanja, ker potem je to najboljši za politika, če dobi provokativna vprašanja. Vidim, zakaj ste vi edini politik, kar je rekel? Po vajnih reakcijah sem malo videl, da včasih niste živali, ker me niste lovili v pravo past, ampak tako pač je. No, sej, sam še res čist za konc, sej, ko smo pri provokativnih vprašanjih, ko smo delali z gospodom Grimsom, intervju je bilo prvo vprašanje, če lahko izpostavi komparativne prednosti ruskega carstva pred Sovjetsko zvezo. To je verjetno kar zanimivo vprašanje. To je on izpostavil, če lahko, je bilo vprašanje, ne, tako mislim? Naš vprašanje. Ruskega carstva pred? Sovjetsko zvezo, pač komunizmu. A ja. Komparativne pred. A da bi jaz na to vprašanje odgovoril? Recimo, mislite, da je bilo sam, ja ne, bolj. Gledajte, jaz moram reči, da v času ruskega carstva bil sicer feudalizm, je malo kasnil za ostalimi spremembami na buržoazne, ampak v tistem času Rusija kljub temu ni toliko zaostala po času Sovjetske zveze za drugimi državami. Sami so razvili v Sovjetski zvezi atomsko bombo, speljali so elektriko na podeželje. To jaz se priznam, ampak za kakšno ceno, ne? Za kakšno ceno morda računa, da je bila Rusija predtem žitnica Evrope in sveta, potem je pa še do dan danes uvaža to kljub tem enormnim resursom. Tako da dejstvo je, da se v času Sovjetske zveze Rusija po vseh kazalcih zaostajala. Bila je pa močna na obrežitvi. Tehnološko se je razvila. Ja, ampak propadal je sistem, ker če bi bil vse štimalo, ne bi propadal. Nisam propadal, vzeli so si malo pauze, ker pa še 80 let je dolga. Za ene 30 let. Nobena stvar se ne bi za... Rusija zdaj recimo vzpostavlja nazaj. Malo pauze, 10 let pauze so se vzeli. Sistem je bistveno različen. Bistveno, mislite, močnega predsednika, to je drugo. Ja. Ne, predsednika, ki ostane na oblasti, kljub temu, če se iz mesta predsednika. A ja, to mislite, tam so včasih postavili generalnega sekretarja, prišla pa ostala funkcija, se pobrali. Dobro, a ni to malo preveč? Ja, to je bilo.